Do ritro. Tam sem se pa odpravila na sprehod bolj zgodaj, zato ker nočem več po temi hoditi, ker je čudno. Tako da ali grem zjutraj ali pa preden da se tema naredi, kar danes ne bom mogla. Tako da sem se odpravila, ura je 9:20. Skočim še v trgovino, ker rabim kar nekaj stvari, ker bom danes kuhala spet na live streamu. Paket dobim, upam, da pride, ko bom že doma. Pozabila sem in nisem pač imela tega v mislih, ampak ja, itak ali bolj pozno pride, ne takoj ob 9. Evo, jaz nazaj iz trgovine. Odprli bomo sezono lubenice. Se veselim, upam, da je dobra, po moje, da je eno. Jogurt sem si predrla, upsi. Tršilj, ker bom delala čimičuri. Pol imamo pa še druge stvari, dajmo pogledati. Tuno sem kupila, včeraj sem si hotela narediti tuno pa grški jogurt zmešati, pa s kruhom, jaz pa nisem imela tune, no, sem se pojedla. Mozzarella bila znižena, sem vzela kumara, banane, torej ja, česen, peteršilj, jajca. Kupila sem smetano za stepanje, ker bi rada svoje maslo naredila, tak za foro. Sicer bi bilo idealno imeti tak 40% smetano. Najedla sem samo največ je 33, tako da bomo videli, no, upam, da bo. Je bila pa kar draga, sem jo vzela pol na 25% popusta in so na 1 euro prišparala in je bila pol 2,88. Tako da, to je moj nakup, ko čakam lubenico. Evo, paketek je prišel. Naročila sem si ene sandale za dopust, pa tudi za poletje, ker imam samo ene črne, ko jih skozi nosim, pa mislim, da mi malo razpade, tako da naročila sem jih pa na moon.si in sem si zdaj vzela take bež, da ne bom spet črne. In ja, izgledajo udobni, taki čist simpel, mehki. Vzela sem si kar 38, čeprav včasih imam 37, ampak ker sem videla, da imaš tukaj za nastaviti, si lahko načeloma zmanjšam, če bo treba, ampak ja, če da malo bolj pokažem. Oni so cute, pa bili so znižani na 17 evrov. Tako da upam, da bi kul malo jih bom mogla ponositi, da me ne bo žulili pol. Žulili, tukaj zna biti malo osko mogoče, ne vem, bom videla. Mi zdaj čez okne grdala. Pač ja, edino to je, gr pa do si jih dajati. Si moraš pač tu odhakljati. Kje dlje hoditi ni bad. Ja, tu spredi so kar oski, tako da še dobro, da sem si vzela 38. Ker, ja, not ideal, ampak dobro, važno, da bo za hoditi. Na drugi nogi bomo pa videli, ko bo. To sem imela v moj kar. Ok, zdaj so na oknih pač. Ampak tak občutek je kul, razen tam spredi. Ne vem, kaj bo, ko bom nekaj cajta hodila, tako da probimo. Bom jih probala malo grmet, pa bom videla. Praviš, na tej strani imam ta prst, ja, levo nogo imam ful bolj široko. Pač, mislim, nimam široke bolj, ampak ta prst imam tukaj. Ja, I don't know, man. Se vem, da je čudno, ker imam z okna gor, ampak da se. Ja, nam zakaj so tako oski spredi, pač če res ekstremno oski. Ampak drugače pa cute, ja, tak od strani. Zajtrk je narejen. Jaz pa štimam računalnik, a Windows si nalagam.
It's like, there was already issue yesterday, like, there was no follower list. People couldn't go live and stuff like that, so I don't know. Like, they're doing some update, I guess, and every day some platform. Damn. Alright. Now, let's see if I can do this. Jutro nekaj pojestim, bom pojedla te ostanke korenčka, ki sem ga včeraj naredila, čimičurjev maka, whipped feta sir. Razmišljam, če bi se čez prehodu ustavila v Šparu, pa si vzela suši. To pojem, zdaj bomo pa z Miko pojslo preoblekle, pa malo red naredile. To škatlo bom mogla dati nekam v klet, pa prines škatlo od starega računalnika, da ga bom spakirala za domu, tako da ja. Ni bilo več sušija, tako da pač ne bom jedla. Si bom že najdla kaj doma, ampak ja, prosim mi ga luštalo. Zdaj pa seveda na sprehod, sonce počasi zahaja, ni ful lepa svetloba. Nekako lepo je, magično. Sem bila pridna, pucala sem, pospravljala, pomivala. Nisem vas hodila počasi s tem, pa tudi pol mi več cajta pobere, če snemam. Tako da sem vesela, da sem že kar nekaj napredovala. Pa z Miko na balkon in fuck, ok, pa. Girl dinner. Sire sem si spekla v airfryerju za snack, za tonik. Mika. Jutro. Malo so se plani spremenili, ker Joshua bil zamud na 2 uri pa pol. Sicer ne je bilo take krize, ampak zobozdravnika imamo vajenih na Koroškem, pa klima mi ne dela, tako da na srečo imam avto v senci, tako da ne bo zdaj tako mrzlo. Klima se bo tudi danes popravila, upajmo. Drugače pa. Tako da sem zdaj izkoristila, da grem na sprehod, pa v trgovino bom še šla nekaj za pojest na hitro, da, ker ko grem po Joshua na avtobus, ne gremo direkt na Koroško, tako da jaz imam že vse stvari v avto, razen Mike, no, Mike je dom. Ampak sem pa izkoristila za sprehod, ok. Še vedno bomo pravi cajt za zobozdravnika. Mislim, da glih 20 minut, 15 minut prej. Ata doma peče v saču. Mama je torto spekla, ker ima prav konc meseca Joshua, res nam pa zdaj, glede na to, da takrat ne bomo tam, bomo zdaj kao praznovali. Tako da zdaj 2 dni bolj umirjena, ampak sem, da do tja pridemo, pa bo. Evo, kupila sem si focaccio, mortadelo. Račun prosim. Pa gremo k Maši. Ja. Pol grem jaz popri. Ja, pa že mogoče ni sedel. Je fajn papir, a? Je. Ziva se. Se spomnite te Mitje, ko sem enkrat našla, ko je nam prišla? Pa sem ji nahranila, pa dala neko zdravilo. Pol so jo sosedi, sploh ne verjete, pol so jo sosedi posvojili oziroma vzeli. In še vedno pride malo na obisk. Evo, konc sončenja, zdaj pa cajt za montažo, pa za kosilo. Ker imam tukaj, mama je pripravila vse, tu so, tu je salata šopska, pol imamo pa perutničke, ki jim kar dala, da se daje na sobno temperaturo.
Narezati ga še moram. Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter's snow? Tell me and be honest, tell me, should I know? Evo, sveže iz vrta. Leaving me so painfully quiet and slow. I try my best to move on, to let go. They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I need an eternity. So tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I know that you'd be leaving me so painfully quiet? Prej sem prvič uporabila nahrbtnik in ni hotela naticniti in sem jo malo, mislim, na silo, pač ja. In zdaj je sama načela. Počasi se bo že navadila. Da bo ta nahrbtnik povezala samo s tem, da gre v naravo, da ima povodec grpatek, da ni to za prevoz. No, ga za prevoz je že navadila, sem ve, zakaj je. Lejo. Legla se bo. Jabeta. Mika, si policka narjava punca. Moj. 2 tedna se nama videla. You don't even know. Oh, yep. Is he cute? Mi smo prišla na Bled obiskat Andrejo, ker so s celo družino tukaj, smo se najedli. Zajtrk, cimete rolice, zdaj gremo pa na sprehod okoli jezera. I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Free feet content. Went from so long. Ja, sem da jih malo boljše najdla. Te sem že na internetu gledala. Te sem dobila številko in mi je 37 prav. 8 bi mi prav veliko bilo. Nice. Dobro, da je mama bograč dala zraven. Pa še solato od včeraj, kruh, tako da ni treba kuhati, samo jemo, ker imamo kužo. Včeraj sem se glav prala, zdaj pa montiram oziroma si štimam stvari, da bom lahko montirala na novem računalniku in traja. Tako da bomo videli, če bom sploh uspela. To falling asleep in your arms. Girl dinner. Danes je zadnji dan pred potovanjem, čaka me še ful dela. 2 videa moram zmontirati, oziroma 3 načeloma posnet, še moram 1,5.
in spakirati seveda pa še par drugih stvari. Na eni točki bo treba nekaj pojesti, ampak sem se zbudila po 8, ura je zdaj 29. Ja, danes bom še snemala, zato ker nimam dost materiala za vlog, ker je bilo skozi nekaj pač do staršev iti, pa tam smo se itak družili, oziroma pač ko sem z družine ne toliko snemam. In pol včeraj smo bili na Bledu, isto ne toliko snemala, ne, tako da te dni je bilo samo tako nič pametnega, no, tako da upam, da bo vseeno kul. In ja, tako da boste z mano pakirali danes. Ja, moram še vkletiti po kufer. Ja, kar nekaj stvari imam na seznamu, moram še v bistvu najti. Imam ta sticky listek na računalniku. In ja, moram še kaj dodati. Ko se spomnim, skozi dodajam. En problem je edino, da ne moramo imeti tekočin zraven, ne, razen te 100 ml, pa 10 jih lahko imaš največ. Tako da moramo ugotoviti, kaj bom s parfumom naredila, ker tega od njih ne imam, ko je ogromen. Imam eno šprico, pa bi lahko tja dala, ko je mislim, da 50 ml. Šampon pa to si bomo pa tam kupila, kaj še. Ja, bolj make-up je malo problem. Puder ne bom probala tudi kam dati, vse imam te krogce za potovanje. Glavno. Prvič pa prvič montiram na mojem računalniku novem in je ful bolj gladko, tudi izvoz videa je hiter. Prav fajn je, pa vedno sem si želela primerno, brez da moram kaj povezovati laptop, montirati na moji mizi, se mi zdi, da je ful bolj, tako se lahko fokusiram in boljše izkušnje, tako da, ja. Šla sem po rogljičke, da bomo nekaj na hitro vedela, tudi je s pršutom pa sirom, ta je pa čokoladni, te so prav taki malo bolj fancy. Bomo dala na pod, da vsak proba malo. Cheese Louise. Za kosilo bo sataraš, ker ni ceta za nič drugega. Včeraj si je naredil solato, pa to pa ržen kruh zraven. Andreja mi je za resen dan dala to flašo Air-Up, drugač ne vem, če poznate, ampak to je flaša, kjer si daš navadno vodo not, pol si pa na vrhu daš te obročke, ko imajo pač različne v bistvu vonje, ampak pol tudi okusiš na nek način, tako da če težko piješ vodo oziroma pač da se siliš vodo pit, ker pač navadna voda imaš tukaj limona, limeta, pol imaš mislim, da je to malina, pa čeri, tako da bom zdaj provala, prav zanima me, ker sem že videla reklame, pa na YouTubeu sem videla, tako da zdaj naredila en test. Torej, to je kao za 15 litrov, pač držita en okus, oziroma ne, vsi skup, torej en je za 5 litrov. V bistvu, jaz bi ful rada probala limono, limeto, ker je to sigurno najljubši okus. Je to jako blueberries, po mojem. V bistvu, mi imamo itak ful povezane te von pa okus in ta von te malo pretenta, da misliš, da piješ ta von oziroma okus, ja. Okay, just one click, your bottle is open, bla bla bla. Torej, po tej obliki slediš, ker je taka kapljica, da daš isto, živoham, da daš isto gr. To smer. Pol stisneš dol, da klikne. Da je to moglo biti. Da vidim. The fuck? This messes with your brain. What? Ni tako močno, ampak kako zanimivo. Ful bi rada še druge okuse provala, sem ne bom odpirala logično, ker Ninin parfum bom tu nadala. Če bi se prej spomnila, oziroma če bi vedela, da rabim, da ne morem ne zraven, to bi ji rekla, ker ima tu testerje.
To je moglo to zbiti. Oziroma te serije, ja, manjše pakinge, tako da. Pa to uporabljati, ker sem imela alkohol not. Vidim, če še. Še. Malo vode nad... ja, dela. Vedno, ko je gužva, je cajt za kitajsko. Riž. Pol jaz sem si standard vzela, je toplo, hot. Te rezance s piščancem pa zelenjavo. Pol Josh si je vzel pa, ne vem, nek piščanc, zelenjavo, pa z rižem bo on to jedel. Pa jaz sem si seveda vzela to solato z kislo zelje, kislo pikantno zelje, tega gremo za jesti po moje na balkon. I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you, I thought I lost my mind. Tu ponavadi, če je video dolg 14 minut, mi ga izvaža 14 minut. Tokrat ga izvaža minuto pa 40. To je 14-krat bolj hiter. Oh my god, crazy. Ful je lepo zun, sam jaz dihati ne morem. Zdaj grem pa se mora posnet. En video se že nalaga, sam še thumbnail moram narediti, ampak ga ne morem narediti na novem računalniku, ker nimam Photoshopa, tako da moram iti na laptop to narediti. Zdaj grem posnet, dokler je še dnevna svetlava, grem posnet ASMR, pol ga zmontiram, to zrihtam, pol me pa čaka pakiranje, pa montiranje vloga. Evo, ASMR je posnet, to je bil moj setup, tukaj sem imela telefon, mikrofon na Mikine mačjem drevesu in laptop, s katerim sem snemala zvok, oziroma imela, ja, mikrofon naštiman, pa luč. Zdaj sem pa konc, sem si pa to zmontirati, pa res sem še vlog, oziroma ja, spakirati pa vlog. It was blown away and left behind. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right. Woke up lonely, and for you there is nothing in this world I wouldn't do. I would walk 1,000 miles just to see you. Ok, jaz tukaj končujem vlog, ura je pol ena, čez 3 ure moram vstati, oziroma prej. Teda ja, bo še zabavno. Hvala za ogled, naslednji video bo malo drugačen, pol pa spet nazaj, oziroma ja, pol bo Španija vlog, pol pa nazaj v normalne tire. Teda hvala vam za ogled, čau! Missing someone.